Spoštovani, lepo pozdravljeni v oddaji Trendi kohezije, v kateri bomo skušali kohezijsko politiko na povsem praktičen način predstaviti in jo na ta način približati splošni javnosti. 12 oddaj, 12 tematik. Tokrat prva oddaja, v kateri bomo spoznavali, kaj je to kohezijska politika. Pri tem pa nam bo pomagal naš gost, dr. Aleksander Jevšek, minister za kohezijo in regionalni razvoj. Gospod Jevšek, v samem uvodu, kaj je kohezijska politika in kakšen je njen pomen za Slovenijo? Običajno ljudje, ko slišijo besedo kohezija, pomislijo na evropski denar. Na nek način je to res, ampak to je evropski denar za skladnost. Kohezija pomeni skladnost regionalnega, državnega pravzaprav nivoja, najprej, če gledamo skozi fokus Evropske unije med državami in znotraj držav skladnost med posameznimi regijami in znotraj regij skladnost med posameznimi občinami, med lokalnimi skupnostmi. To je smisel kohezije. Slovenija je razdeljena na dve kohezijski regiji, vzhodno-zahodno. Kaj to pravzaprav pomeni? Ja, to pomeni, da se je pred časom, pred dvema finančnimi perspektivama odločilo za dve kohezijski regiji, kajti stopnja razvitosti med vzhodno in zahodno kohezijo je različna in se vedno bolj kaže v različnosti. Vendar moramo biti pa zelo natančni, da zahodna kohezijska regija, ki kaže bistveno višjo razvitost od vzhodne, je to posledica ljubljanske regije. In nekatere lokalne skupnosti v zahodni kohezijski regiji so relativno ali pa dejansko manj razvite kot nekatere občine na vzhodni regiji. In ravno to je bil razlog, da smo v finančni perspektivi 2021-2027 z proračunskimi sredstvi pomagali tistim občinam na zahodni kohezijski regiji, da ne bodo v slabšem položaju zaradi tega, ker so pač tam. Zdaj, kot ste že omenili, razvojne razlike v Sloveniji so očitne, vidne. Kako pravzaprav delujete v smislu zmanjševanja teh razlik med obema polovicama? To je osnovna naloga našega Ministrstva za kohezijo in regionalni razvoj, ki preko različnih strategij in potem tudi preko konkretnih programov financiranja skrbi za to, da bodo tiste manj razvite regije, manj razvite občine ujeli tiste bolj razvite. To ne pomeni, da bomo tistim, ki so bolj razviti in hitreje tečejo, tiste ustavljali, ampak dali pospešek tistim občinam in tistim regijam, ki so manj razvite. In to nam počasi uspeva. Čeprav tega v Prekmurju ne priznamo radi, ampak Pomurska regija kar dobro dohiteva tudi tiste razvitejše regije v naši državi. Povejte, kakšno vlogo pa ima znanje pri regionalnem razvoju? Bistveno. Zaradi tega, ker znanje, konkurenčnost, inovativnost je prvi cilj kohezijske politike 2021-2027 in zato je namenjenih 750 milijonov evrov kohezijskih sredstev samo za Slovenijo. In konkurenčnost evropskega in pa seveda slovenskega gospodarstva je tista, ki bo nas pripeljala tja, da bomo konkurenčni tudi svetovnemu gospodarstvu. V primerjavi z ameriškim in z azijskim si Evropa prizadeva, da to postane. In zaradi tega je veliko pogovorov znotraj Evropske komisije, tudi glede tega, da se pospešeno pomaga tistim podjetjem, ki bodo dvigovala konkurenčnost in pa inovativnost v svetu. Ker če tega Evropa ne bo naredila, potem seveda tudi Evropejci ne bomo v najbolj prijetnem položaju v primerjavi z ameriškim in azijskim gospodarstvom. S pomočjo kohezijskih sredstev v Sloveniji je v zadnjih letih uresničenih več kot 10 tisoč programov. Zdaj, sredstva so pomagala ne le oživiti, ampak tudi spraviti v življenje konkretno marsikatero zgodbo, pa ne glede na to, ali se gre za posameznika, občino, podjetje. Vse to dokazuje, da ima kohezijska politika zelo velik vpliv na naše življenja. Kaj menite,
kako bi občine uresničevale svoje projekte, bi bile tudi tako uspešne, če ne bi bilo teh sredstev, kohezijskih sredstev? Poglejte, 3,2 milijarde kohezijskih sredstev v finančni perspektivi 2021-2027 in približno toliko v finančni perspektivi, ki jo sedaj zapiramo, 2014-2020, je velik denar. Težko bi ga našli v državnem proračunu in kohezijska sredstva še vedno pomenijo en glavnih investicijskih virov za državo. Ne samo na področju občin, ampak tudi za gospodarstvo, tudi za ostale dele življenja in bivanja ljudi v naši državi. In pogostokrat se ne zavedamo pomena kohezijskih sredstev tudi v kriznih situacijah. Tudi v času covida je kohezija odigrala pomembno vlogo. In tudi sedaj ob poplavah v Sloveniji kohezija igra izjemno pomembno vlogo. Del kohezijskih sredstev namenjamo tistim regijam, ki so najbolj prizadeta. Kaj bi lahko občine naredile? Jaz mislim predvsem, da so se občine že kar dobro naučile, kaj je potrebno narediti. Manjše občine se morajo povezovati in pripraviti dobre projekte. Projekte v skladu z cilji evropske kohezijske politike. To so cilji ne tisti, ki so se jih izmislili v Bruslju, ampak tisti, o katerih so se dogovorili predsedniki vlad leta 2021, da bomo to počeli od leta 2021 do leta 2027. In to je dogovor, to je del evropske kohezijske politike, ki je združena v 5 ciljih. Skupno je pa zeleno in digitalno, ampak tukaj znotraj je pa veliko podciljev, kjer lahko vsaka občina uresniči svoje želje. Občine seveda pogostokrat napačno stigmatiziramo, da so to lokalne skupnosti, ki razmišljajo samo o kanalizaciji, o pločnikih in o cestah. Danes so se občine naučile tudi biti inovativne. Inovativne tako v tehničnem smislu, inovativne tako v spodbujanju malih in srednjih podjetij in to, kar je najpomembnejše, po mojem mnenju, inovativne tudi na področju socialnih inovacij. Torej, da občine poskrbijo za ljudi, tako na področju stanovanjske politike, na področju skrbi za starejše, za mlade, da se ne ukvarjamo več z vprašanji, da bodo posamezne obmejne regije izgubile mlado prebivalstvo, da bomo imeli starejše ljudi, ki ne bodo imeli nikogar, ki bi jim pomagali, o tem pa seveda skozi Evropski socialni sklad skrbi tudi kohezijska politika. Pogostokrat to ne vemo. Bili ste župan mestne občine Murska Sobota, mogoče beseda o tem, čeprav ste že veliko tega povedali, kako ste takrat gledali na ta sredstva. Oziroma bi mogoče izpostavili kakšne dobrobiti za Pomurje iz programskega obdobja 2014-2020. Zdaj ne moreva mimo Expana, prej sva stala na brežini Soboškega jezera, sedaj sva v paviljonu Expano, tako da izvolite. Jaz mislim, da bi pred Expano postavil vodovod sistem ABC. To so veliki projekti, več 10 milijonski projekti, ki so posledica kohezijske politike in posledično bodo tisti prebivalci na predelih Pomurja, ki niso imeli do sedaj čiste pitne vode, dobili v letu 2023, si predstavljate, čisto pitno vodo. In se mi zdi, da je to tisti projekt, ki teče že kar nekaj let in ki se zaključuje z takimi drugačnimi težavami, ampak bo zaključen. Naslednja v bistvu pridobljena korist kohezijske politike so mogoče tudi nekateri ukrepi na obmejnih problemskih območjih, ki so bili financirani iz regionalnega razvoja in kohezijske politike. Priča smo tudi širokem razrastu infrastrukture, novih kolesarskih poti, po kateri kolesarijo turisti, ki prihajajo vedno bolj množično v našo regijo in izkoriščajo ta, se mi zdi, potencial, ki ga ima regija na področju turizma. In ne moremo tudi mimo skupne kmetijske politike, kjer je veliko evropskega denarja bilo vloženega za vzpodbujanje samooskrbe, za vzpodbujanje kmetijstva. In na koncu, seveda, kot ste povedali, bom dejal tudi paviljon Expano,
ki smo ga skupaj z občinami kot regijski projekt spostavili in ki promovira regijsko turistično ponudbo za celotno regijo. V teh letih je dokazal in ljudje, ki so tukaj zaposleni, da je bila investicija tako strani kohezijskih sredstev, strani dogovora za razvoj regije, Pomurskega zakona upravičena. Je pa seveda velik izziv, da se ta program, ki je tukaj zelo širok, nadgrajuje in da se nikoli ne konča inovativnost tudi v tem prostoru. Ker ti ljudje, ki pridejo dvakrat, trikrat, se počasi naveličajo tega in pričakujejo nove programe. To pa je izziv za ekipo tukaj. Tako je. Pa prav je tako, ne? Da ves čas rastemo vsi skupaj, ne? Regija, ljudje v njej se nadgrajujemo. Ja, in tisti, kateri misli, da naredi nekaj in reče, zdaj je pa konec, se zelo moti. Nikoli ni tega konca, kajti razmere na trgu in tudi potrebe gostov, ki prihajajo, so vedno večje in nikoli jih ne moreš popolnoma zadostiti in zadovoljiti. Tako, ja. Dobro, da ima Pomurje vse te potencijale, ne? Jaz mislim, da jih ima in torej ne mislim, prepričan sem, da jih ima. To nam govorijo tudi tisti, ki prihajajo v te naše čudovite kraje in res se mi zdi, da je to tisto področje, ki je za vse lokalne skupnosti v tej regiji velik izziv. Učinki kohezijske politike pa se kažejo tudi v kriznih situacijah, kot so bile poplave, prej ste jih že omenili. Nekaj sredstev ste že uspeli preusmeriti, kako kažejo naprej na tem področju? Ja, mi smo v kohezijskem obdobju 14-20 identificirali za okoli 60 milijonov evrov sredstev, ki jih bomo nekako umestili v sklad za obnovo Slovenije, ki bo ustanovljen v naslednjih tednih. Zdaj je Vlada Republike Slovenije pripravila Zakon o obnovi in razvoju, kjer bojo zelo konkretno našteti projekti in prioritete, po katerih bomo delali. Jaz razumem stisko ljudi na prizadetih območjih, kjer se včasih mogoče res najde posameznik, ki se čuti sam in osamljen in ki ima občutek, da ga je država pozabila. Nikogar ne bomo pozabili in vsi, ki so bili prizadeti v poplavah, imajo možnost in priložnost, da preko telefonske številke 114 pokličejo in opozorijo nase. Moram reči, da je vlada v teh dneh že izplačala del sredstev za gospodarstvo. Ministrstvo za gospodarstvo, ki ga vodi moj ministrski kolega gospod Han, 34 milijonov prvega obroka, da so tudi občine dobile že prva sredstva, poplačila zaradi intervencij in da bodo tudi v prihodnjih dneh sedaj deležni plačil tisti, ki so individualno utrpeli veliko škodo. Na nikogar vlada ne bo pozabila, to tukaj še enkrat povem, in v soboto ima vlada svojo sejo v Zgornji Savinjski dolini, kjer se bomo pogovarjali z ljudmi, kjer bomo obiskali župane in se pogovarjali z njimi, kje je potrebno še pomagati. Tudi sam imam program obiskov v Solčavi in v občinah v Zgornji Savinjski dolini, kajti zdi se mi zelo pomembno nekaj poudariti. Ljudje, ki so utrpeli najhujšo škodo po poplavah, ne smejo dobiti občutka, da so ostali sami in mi politiki jim moramo skozi stati ob strani. V tistem mesecu in pol je bilo veliko vladnih obiskov na teh območjih. Ti obiski se morajo nadaljevati, dokler zadeva ne bo sanirana. In na Ministrstvu za kohezijo in regionalni razvoj bomo do konca letošnjega leta pripravili spremembo programa obdobja 2021-2027, kjer bomo del sredstev iz cilja, ki so namenjena zaradi podnebnih sprememb, preusmerili močneje v protipoplavno zaščito in na ta način tudi dopolnili ta sklad za obnovo Slovenije. Je pa na koncu treba povedati nekaj. Absolutno je prioriteta, da se
območjem, ki so bila prizadeta, pomaga, da se čim prej sanirajo javna infrastruktura, mostovi, ceste, objekti, da se poskrbi za bivalne razmere za ljudi, ki so izgubili domove, kajti prihaja zima in to je prioritetno, da se poglobijo struge rek, da ob padavinah v jeseni in pozimi ne bo dodatne škode, ampak zaradi tega ne sme obstati Slovenija. Slovenija mora se razvijati naprej, kajti če bomo kot država ekonomsko močni, tudi s pomočjo kohezije, potem bomo lažje pomagali tistim, ki so pomoči potrebni. Kot minister, kaj bi svetovali slovenskim občinam, da bodo čim bolj uspešne na razpisih? Kako naj pripravljajo projekte, mogoče kakšni konkretni nasveti? Te občine v Sloveniji to več ali manj že znajo, kajti skozi vsa kohezijska obdobja so se to naučili. Mi imamo odlične razvojne regije, razvojne centre po posameznih regijah in občine se znajo povezovati in občine vedo, kako je potrebno pripravljati razpise, na katere se je potrebno pripraviti in katere vsebine je potrebno prijaviti. Če mene vprašate kot bivšega župana izpred 8 let nazaj, sem se veliko tega mogel učiti. Zdaj te občine to že znajo, imajo ljudi, ki znajo to pripravljati. Na nas, na ministrstvu, pa je naloga, da poenostavimo postopke, da bodo lažje prišle občine do denarja, da bo njihov delež manjši, da bo manj obremenjene in zaradi tega sem tudi naročil kolegicam in kolegom, da naredijo vse, da bodo takrat, kadar je mogoče, davek na dodano vrednost, ki pomeni 22%, umestile v razpise kot upravičen strošek. Kajti, če pomislite, da mora občina, ki je upravičena do milijon sredstev, dati še 220 tisoč evrov zaradi DDV-ja, potem seveda se včasih občina ne odloči za to, da se prijavi na razpis. DDV pa v vsakem primeru državi gre, tako da država ni oškodovana, ampak gre v skladu z evropsko uredbo o koheziji v breme evropskega proračuna. In jaz mislim, da je to pomembna poteza, s katero bomo spodbudili in omogočili občinam, da bodo se lažje prijavljale na te razpise. Druga stvar je pa poenostavitev postopkov, da ko občine založijo denar, da čim prej do tega denarja pridejo, da se jim povrne nazaj. S tem se ukvarjamo in jaz kot bivši župan seveda zelo razumem župane in županje, veliko smo skupaj, veliko se pogovarjamo in jaz mislim, da nam bo v tej finančni perspektivi 21-27 ravno zaradi tega, ker smo dober tim, vsi skupaj bistveno lažje. No, tako zdaj, če ste že omenili programsko obdobje 21-27, na kakšne načine se bodo ta sredstva prednostno razdelila oziroma so kakšne novosti, kaj nas čaka, mogoče tudi kakšni ključni programi? Poglejte, v bistvu je rdeča nit kohezijskega obdobja 21-27 zeleno in digitalno. Na prvem mestu, kot sem rekel, je znanje, konkurenčnost, spodbujanje talentov in tukaj ne samo podjetja, mala, srednja podjetja predvsem, ampak tudi občine bodo lahko najdle prostor za svoje projekte v smislu tehnoloških parkov, inkubatorjev in tako dalje, talent centrov recimo, kjer se bodo spodbujali talenti iz osnovnih šol, katerim se bo pomagalo usmerjati potem v tiste smeri njihovega bodočega študija in dela, kjer niti sami mogoče ne vejo, da so talenti. Tudi starejši, ki izgubijo službo, pa imajo še za delati do pokojnine, bodo deležni teh talent preizkusov, ker mogoče še mi tudi, ki smo v letih, ne vemo, zakaj imamo talente, ki nam nihče do sedaj tega ni pokazal. To je ena stvar. Naslednja stvar je zeleno, kar pomeni, da vsa preobrazba, krožno gospodarstvo, energetska prenova stavb, še nekaj vodovodov je potrebno narediti, odvajanje in čiščenje odpadnih voda,
potem obnovljivi viri energije, velik izziv za Slovenijo. To so vse priložnosti, ki jih lahko najdemo znotraj kohezijskega obdobja. Mobilnost, prehajamo na drugačno mobilnost, kot smo jo vajeni sedaj, in tukaj bo veliko denarja na razpolago, zato da prehajamo na okolju prijazno mobilnost, čeprav se moramo poleg tega, ko razmišljamo o drugačni mobilnosti, razmišljati tudi o svojih drugačnih navadah. In to je zopet naloga našega ministrstva, da naredimo vse, da za ukrepi za skladni regionalni razvoj začnemo vendarle preprečevati centralizacijo države, da se ne bodo vsi vozili v Ljubljano, Maribor, Celje v službo ali pa regijsko centralizacijo, vsi recimo v Soboto, v Pomurje, ampak da bodo imeli možnost doma delati, da imajo pogoje, da delajo od doma in da bo manj teh prevozov. Če pa bodo prevozi, da so ti prevozi naravi prijazni. Mi imamo velik izziv v Sloveniji, čeprav to ni neposredno področje, s katerim se Ministrstvo za kohezijo, regionalni razvoj ukvarja, vzpostavitev železniške, hitre železniške povezave, križ, kot imamo avtocestni križ, hitri železniški križ v Sloveniji, kjer bo možen hiter prevoz v eni uri, recimo iz Sobote do Ljubljane in tako dalje. Izzivov je zelo veliko. In se mi zdi, da denarja tudi kar dovolj in veste, v vsakem kohezijskem obdobju je cilj ne samo narediti neko infrastrukturo, ampak doseči razvoj tak, da na koncu kohezijskega obdobja, ko potegneš črto, rečeš, da si z 1 evra naredil 2,7 evra, potem si zmagal. No, super. Prej smo bili nekako odvisni od drugih, se pravi, smo se vključevali v Evropsko unijo, v evrsko območje, sedaj smo nekako v tem stanju, ko črpamo tiste notranje rezerve. Moramo se zanašati na svoje znanje, na svoje sposobnosti, inovacije. Kaj to pravzaprav pomeni za vse nas? Nikoli se ne bomo čisto osamosvojili. Vedno smo del drugih in vedno smo, se mi zdi, v Evropski uniji močnejša skupnost. In tudi temu je namenjeno kar precej denarja. In poleg tega kohezijskega denarja iz te finančne perspektive so odprti ta trenutek vsi 4 Interreg projekti. Slovenija-Italija, Slovenija-Avstrija, Slovenija-Madžarska in Hrvaška. In Pomurje ima to možnost in priložnost, da je v 3 teh projektih lahko upravičeno. Se pravi, s Hrvaško, Avstrijo in Madžarsko. In veliko občin in veliko organizacij, ki so upravičene do teh sredstev, so se že prijavile v te projekte. In prvi rezultati razpisov bodo znani v naslednjih tednih in se bodo lahko sredstva že koristila. Naslednja stvar so tudi dostikrat pozabljeni švicarski in norveški mehanizmi. Jaz sem ravno danes podpisal sporazum z švicarsko veleposlanico o tehnični podpori za švicarski mehanizem, kjer se bo spodbujala plitva geotermija in pa agrofotovoltaika. To je za Pomurje idealno, ker imamo možnost, naravno danost, da to koristimo. 16 milijonov švicarskih frankov Švica kot donator daje Sloveniji za to vrstne projekte. In norveški mehanizem, tukaj bodo znani rezultati do konca leta, ampak mislim, da bomo program pripravili nekje v začetku naslednjega leta v višini skoraj 54 milijonov, prav tako programi za zeleno in digitalno. In če združimo v bistvu vse te priložnosti, se mi zdi, da, torej prepričan sem, da lokalne skupnosti jih vidijo, jih najdejo in jih tiste, ki so ta prave, zagrabijo z obima rokama. Gospod Ivšek, bi mogoče še kaj dodala ali izpostavila? Torej, jaz mislim, da izgovori, da je za vse slabo, kar se dogaja v tem prostoru, kriv Bruselj ali pa Ljubljana, ne zdržijo več. Jaz mislim, da se morajo občine in pa tudi regijske razvojne agencije postaviti na svoje noge in spremljati razpise, ker priložnosti in možnosti so. Pa še nekaj bi povedal. To velikokrat poudarjam. Jaz sem prišlek v tem koncu. Prišlek že 44 let. In razvoj tega
čudovitega slovenske krajine v Pomurju je viden in ga vidijo predvsem tisti, ki prihajajo od zunaj, tisti, ki prihajajo iz tujine. Zadnjič sem se srečal z prijatelji iz Japonske, ki dolga leta niso bili tukaj, ne morejo verjeti, kako smo se kot regija razvili. In to naj nam da samozavest, to naj nam da samozavest, da smo dobri, da smo sposobni in da bomo delali ideje, ki štrlijo iz povprečja, kajti na tiste ideje pravzaprav se vežejo tudi odlični rezultati in so koristni za vse, za mlado generacijo, pa tudi za tiste malo starejše. No, tako, super. Gospod Jevšek, hvala lepa, da ste se nam pridružili, da ste se podružili z nami, za vse besede in seveda uspešno delo. Hvala lepa za povabilo, za pogovor. Spoštovani, hvala, da ste bili z nami, seveda pa v našo družbo vabljeni tudi prihodnjič. Do takrat, lep pozdrav.